Folk, tole je Štoprca, v Štoprci rešujemo dileme. In vprašanje valjda zdaj že poznaš. Kdo je hitrejši? Današnji dvoboj Lancia Delta HF Integrale proti BMW E30 M3. Evo si pozabil, pa 16 ve. Stran pogledaj. Dej, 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 dej. Ne, stran pogledaj. Dej. A lahko tle kaj izgubiš? Ne, sem vredo, sam pač ti si bil italijanček. A si zmogil? Nisi. Ne, ne, ne. A sem jaz zmagil? Nisi. Jaz sem bil germanski tip, je že tako vrel. Hairflick. Pet stvari. Pet stvari. Pet stvari. Dvolitrski 16-ventilski štirvaljnik, 205 konjev in štirkolesni pogon. 46 zmag in 6 zaporednih VRC naslovov, 40 tisoč narejenih, ampak zelo malo lepo hranjenih, cene najdražjih od 130 do 150 tisoč evrov, pa pazi to, Lamborghini ima bika, Ferrari konja, simbol Lance je pa elefantino, ker ko steče, ga nič ne ostane. Enač pet stvari, motor 2,3-litrski štirvaljnik, 200 konjev, pogon pa valjda zadnji. Tole je tudi prvi M3 sploh, najprej je bil dirkalnik, šele potem serijski avto. Naredili so jih samo 17.970 in danes bolj kot kdajkoli prej uživa status žive legende. Če ti čisto pravici povem, jaz ne vem, a se to zdaj le sanja, je to resničnost. Ampak jaz dejansko sedim za volanom E30 M3. Ajde, stari, piči. Prv krok je ogrevalen krok. O, kva pa to? Človek že malo pozab, kako imajo današnji avtomobili, ne glede na to, kako se dobro peljajo. Vse en tak mal umeten občutek, ki pride do krmiljenja. Bolj naraven ga, ja že dolg nisem, če sploh kdaj pelil. Tudi če nisi hiter, si lep. Tako da lahko ostaneš lep, ti nam nič zameril. Mal pa jaha robnike, a? Ajde, Ciril, imaš to. Ne da tega noter, da navijam za njega. Shit. Skor spiste. Stari, koliko je pa to stvar užitka? Gremo, Lancia! Kakšen zvok, stari! Še jaz navijam za njega, ne morem pomagati. Te zici nič ne držijo, nič. Dajmo, dajmo, lubica. To ljubi! Oh, fuck. Koliko je to dober? Koliko sem mokr, pa koliko je to dober? Kaj pravi Štoprca? Jaz te prv. Ajde, daj. 1. Ok. 0,4. 32. Ok. Kaj? 1, 0,4. Ja. 81. Ne! Sam je bilo blizu. Sam, ja, bolj blizu, ja. Aha, super. Izvoli. Ja, prav, ne? Kaj ne ti rečem? Z veseljem jo pripopam. A pa takole v redu? V redu.